naši uporabniki pa gradivo predhodno naročijo in potem po dogovoru ali ga osebno prevzamejo ali jim ga pošljemo po pošti. Ne. Naročijo ga lahko pa preko elektronske pošte, telefona, Kobisa, skratka na več različnih načinov, kar je komu bliže. Tako da res poskušamo omogočiti dostop do gradiva, v vsakem primeru pa nimamo dejavnosti v knjižnici, tako da nas ta gradnja potem ne moti. Ne. Drugače pa naše uporabnike seveda sedaj navajamo tudi na uporabo elektronskih virov, ki jih ponuja naša knjižnica. Tako lahko poleg brskanja seveda po bazah različnih, berejo tudi časopise v elektronski obliki, lahko berejo elektronske knjige preko Biblosa. Ali pa od tega tedna naprej lahko poslušajo zvočne knjige. Naša knjižnica je obogatila ponudbo z izposojo zvočnih knjig preko aplikacije Audiobook. Tako da upamo, no, da naši uporabniki vseeno vedo, da smo tukaj za njih. Mogoče gradnjo občutijo malce zaposleni, ampak v bistvu mislim, da ni slabe volje, zato ker vsi smo to čakali toliko let. Predvsem pa smo veseli, da bomo lahko v novih prostorih vsi in zaposleni in uporabniki imeli veliko več od nove knjižnice, kot pa recimo imamo zdaj od samostanske. Sama izposoja je približno na lanskem nivoju. Edina razlika je, da zdaj ljudje, ki pridejo v knjižnico, si vzamejo veliko večje kupe za dlje časa. Ne? Tako, pridejo manjkrat, ampak takrat, ko pridejo, si pa vzamejo in tudi vračajo lahko gradivo, ne? Zato da se jim doma ne nabirajo stvari, tako da zaenkrat smo z letom, kakršno je, moram reči, kar zadovoljni. Ja, v bistvu poleti so seveda bili to romani, a ne, od malce lažjih do kakovostnih, ampak sedaj zimski čas je pa, ker je šola nadaljavo in je študij nadaljavo in se kar pozna, zelo veliko strokovnih knjig gre tudi ven in pa kar nekaj se mi zdi domačega branja. Je glih tak sposojen, kot prej, ko je bila šola v šoli. A ne, tako. Se pravi, zdaj recimo vsi berejo, ne vem, Pesterno in nimamo nobenega izvoda v knjižnici. Ne.